želim v imenu Prešernove šole predstavnikom našega osrednjega društva Zedinjena Slovenija, dušnega pastirja, patra dr. Lojzeta Kukovica. In voditeljico Prešernove šole, gospo Nadico Groharjevo. Pred zimskimi počitnicami smo se zmenili z gospodično Mijo, da se bo za zaključek šolskega leta uprizoritev spevoigre Sneguljčica in 7 palčkov. Danes vam jo predstavljamo. Uprizoritev je delo cele pristavske šole, kjer se glasba, slovenska beseda in skupni trud prelivajo v ohranjevanje narodne zavesti, povezovanje družin pri delu, poznavanje talentov in odkrivanje lastnih sposobnosti, ki se v življenju kot velikem odru odigravajo vsak dan. Sodelujejo poleg 80 šolarjev, bivši gojenci šole in starši. Prav tako je prireditev izraz 6-mesečnih vaj, ki so med tednom končale o poznih urah zvečer. Bivši gojenci šole in starši so nam tudi priskočili na pomoč, tako, da je Sneguljčica res naša in sedaj upamo danes, da je tudi vaša. In kraljica. Stanovala sta v prekrasnem gradu, ki ga je obdajal čudovit vrt. Vsega sta imela v izobilju. Le otročička nista imela, da bi skakal po sončnih tratah. In to ju je zelo žalostilo. Nekoč je sedela kraljica pri oknu in šivala. Zima je bila. Ves grajski vrt je bil zasnežen. Drevje se je šibilo pod belo odejo. Na grmičku pod kraljičinim oknom je sedel majhen ptiček. Veselo je poskočil iz vejice na vejico in tedaj se je vsul težak sneg in se razpršil po tleh. Kraljica je dvignila glavo in pogledala, kaj se je zgodilo. Pri tem se je zbodla s šivanko v prst in kapljica krvi je kanila na vezenino. Ko je videla rdečo kri, bleščeče beli sneg, se je v srcu znova zbudila želja po detetu. Želela si je, da bi imelo dete ustnica rdeča kot kri, čelo kot brezmadežni sneg in laske črne kot okenski okvir. Kraljici se je želja izpolnila. V radost gradu se je rodila deklica.
Bila je bela kot sneg, ustnica je imela rdeča kot kri in laske črne kot ogenski okvir. Dali so ji ime Sneguljčica. Toda kraljica se ni mogla dolgo veseliti svoje male hčerke. Kmalu je zbolela in umrla. Kralj je pripeljal v grad novo kraljico in ubogi Sneguljčici je zašlo sonce sreče. Začeli so se zanjo temni, mračni dnevi. Mačeha jo je močno sovražila. Skrbela je le za svojo lepoto. Ko je Sneguljčica odraščala, je kraljico zaskrbela njena mladost in lepota srca. Zato je nalagala vedno težja dela. A kljub temu je bila Sneguljčica vsak dan lepša.
Sin kralja Miroslava sem. Tam za 9 gorov je moja kraljevina. Na lovu sem bil, pa sem vršil pot. To spadi, si mar kraljična tega gradu? Sneguljčica sem. Odkud je prišel ta levi kraljevič? In kako je plašen. Kar takoj se je umaknil. Da, moja lepota je znana po vsej deželi. In snubcev mi ne manjka. Vem, da sem daleč naokoli najlepša izmed vseh žena. Gotovo mi to čarobno zrcalce znova potrdi. Paži, takoj prinesite moje zrcalo. Paži, prinesite moje zrcalo.
жителю і не впахніть в жиробрезнове звіріне. Ти не себе жати. Я хочу вийти. Лове! Лове! О, ти старий поступач, є витрачиш за номера рабних реч. Лове! Не слышиш? Букально. Ником съм върху О, мовчи, дай. Недобро послушай. С тобой пойдеш. И с тобой пойдет Снегурчица. Речи да се пойде да скритая. Търгат рожица. Ай, како хочеш. Се поскланяла на гърбички и търгала цветице. Се приближай. И говори. Тиха, не морам стоити! Не морам! Тихо! Дай говорим аз. И на мой каз ти мора biti свет. Сега не извършиш, onda namoriti tebe i cela tvoja družina. Kako čašno? A da bom vedela, da si ukaz resnično izvršil, prinesi njeno srce. Preveč zahtevaš od mene! Preveč! Kako hočeš, dobro zamisli. Ali pa Ulčice, ali pa ti tvoja družina dobro premisli. Da, prijasna! Storim bom, kot si ukazala! Zmagala sem! Ti bom najlepša! Tu Boga, moja mala Sneguljčica! In prav mene je morala doleteti ta strašna naloga. Tega ne moram storiti. Kako naj jo morim? To nežno, dobro bitje, ki je toliko naredila dobrega meni in mojim otrokom. Moj Bog, kaj naj storim? Kaj ti je, ljubi nove? Zakaj jogaš? Je morda spet zbolel tvoj sinko? Ne, ljuba deklica. Kar hitro se pripravi. Zdaj ne bova šla skupaj v gost. Gost! S teboj? Kako se veselim tega. Viš, tako rada imam cvetice in drevesa in ptičke, pa živalice, tako ljubko kapljajo zajčki, veverice in srnice. Saj jih ne boš streljal, kaj ne? Ne, ljuba deklica, ne. In sladke jagode bova nabirala. Tudi tvojim otrokom jih bova nesla. Gotovo jih imajo prav tako radi kot jaz. Da, dragodete, da. Kako naj ju morim? To nežno, dobro bitje.
Dolgo sva se sprehajala po gozdu. Lepo je bilo. Hvala, ljubi nove. A kaj, ko bi se sedaj vrnila? Mrači se in hladno postaja. Drago dete, kako naj to povem? Odpusti mi, a sam se moram vrniti domov. Sam? Brez mene? Zakaj? Kraljica, tvoja mačeha mi je tako kazala. Jaz? Kam pojdem? Dobri mož, zakaj je tvoj obraz tako bled in tvoj glas tako blesoč? Bojim se, strah me je. Ti daš? Ne, prosim te. Drago dete, umoriti te moram. Če tega ne storim, bo tvoja mačka dala moliti vse Bogu moje otročičke in v dokaz, da sem to storil, mora prinesti tvoje srce. Nikar, usmiljenje. Tako rada bi še živela. Usmili se me in zanesi v Bogi mali deklici, ki ni nikomu nič žalega storila. Pusti me živeti. Mamica, zakaj si mi napustila? Ne bom ti ubogal, hudobna kraljica. Ne bom. Ljuba moja mala, ne joči. Ničesar ti ne bom storil, preveč te imam rad. Samo Bogaj me in jutro hiti do gostu daljne dežele, da te ne doseže njen pogled in njena hudoba. Jaz pa med poti nazaj ubijam srnico, vzamem srce in ga prinesem. Bog s teboj, draga Sneguljčica. Hvala ti. Zdravo, občani.
Pana wam nas tymi powryli, rodzice i nosice. A kaj najstorim, kam najse podam.
Daj spokój, nie wygląda na cicho. Kosa mlaczna, pan malową pojedla. Не смем. А там в поле подищи. Мало, само мало поjedla. Що до вчора nisam ničesar naučila. Da se prej ne vrnejo. Smo gotovi. Tako sem trudna in zaspana. Kje pa je postelca? Mislite, da je gor postelca? Koliko postelj! Kako so lepo urejene! Poglejte, živalice! 7 možičkov spi na teh posteljcah. Gospodarček, profesorček, tihovček, kako morajo biti lepi ti možički. Ljivček, modrijanček, sramežljivček, zarajuček, pogleda, kako zaspana.
Oči so mi zatekle, nič. Ne, ti je zjutraj, ki jo pravi. Seveda, ravno ja, jaz že ne. Če sem vedno zadnji pri hiši zaradi teme, bom pa še danes. Prosim, kar izvolite, naprej, sramežljivček, ti pojdi. Ne upam. Lahko peti, grem pa jaz.
Umna bom, ne boste se kesali, da ste me vzeli k sebi. Zdaj pa hitro v postelce, trudni ste. Je už pa ti spala? Uličica bo na naših posteljah. Imamo dovolj prostora tutaj. Hvala lepa, palčki. Zdaj hitro. In brala, likala, šivala in pospravljala. Ves dan je bila sama doma. Zvečer pa so se vračali palčki vselej zadovoljni in veseli, da so jo obdržali pri sebi. Radi so jo imeli in venomer so zanjo trepetali. Predno so odšli na delo, so ji vselej naročili, naj nikogar ne pušča v hišo. Bali so se, da bi kraljica izvedela, da še živi in bi jo skušala dobiti v svoje krvoločne roke. Upravičena pa je bila bojazen palčkov. Čim se je lovec vrnil s srninim srcem, se je kraljica zopet pogledala v svoje čarobno zrcalo. Kar je ti lovec,
Hitro pripravi se potrebno. Z veseljem! Dobrih otrok ne prenesem! Hudodelniki! Hudodelniki sam! Ce ti spolletti na črt? Še jabolko nam Poglej, kako je lepo, rdeče. Magona! A kdor ne Henry žlaj poje, zavedno kasne mu srce. Tako, končala sva. Pospravi se. Da, gospodarica! Vi tudi. Pojmo!
Šprinica. Ne, počakaj. Da, zastrupljeni glavnik. Vid, svoj vid. Daj boš mrtva, ležala na tleh. Verižice zrate, za prijatelje škrate, in drage svilene, glavnike voščene, poceni prodam. Kaj želite, prosim, škratov ni doma. Njihova stara znamka sem. Daj, odprimi malo. Ne smem, pa ne zameri. A, saj je prav, saj je prav. Mene se ni treba bati. Da, pozlačeni glavnik bi ti rada podarila. Kako lep glavniček, kako se sveti. Samo pomerim ga malo. Danju, pripati ga jaz zataknem. Prepovedali so mi. Kakor hočeš, saj se vrnem čez 2 tedna. Počakajte, da odklenem. Nič se ne boj, saj takoj spet odidem. To bo lepa. Bog nas obaj nesreče. Komaj sem stopil rav, že sem čutil nesrečo. Zato smo šli tudi bolj zgodaj domov. Vrata so odprta. Joj, tu na tleh leži Božica. Mačka je umorila. Vidimo jo. Doj! Kaj pa je to? Na kirki se sveti kot zlato. Tega prej ni imela. Prav znak za dom, ki ga je dala zločinska mačeha. Čujte, vzdihnila je in se nasmejala. Rešena je vrat in diva. Kaj je z mano? Kje sem? Kaj se spominjam? Oprostite, bratci, če sem vas razžalostila. Zelo nas je bilo strah.
In Sneguljčica je znova gospodinila. Palčki so se vsak dan s pesmijo na ustih vračali v svoj domek, v katerega se je spet naselila sreča. A v gradu kraljica ni mirovala. Spet je vprašala čarobno zrcalo, katera jo prekaša v lepoti. Strašno se je razjezila kraljica, ko ji je zrcalo odgovorilo, da v gozdu pri palčkih živi Sneguljčica, ki je najlepša v deželi. Vzela je zastrupljeno jabolko in oddivjala v gozd k palčku. Poglej, poglej, kako zelen, rdeče, sladko. Da, pokusi malo. Vedno je bila tukaj, ko je zaslišala našo pesem.
Snegulčica, ali ne slišiš? Samo malo me poglej. Vedno vam pride in uvoglim. Jaz te ne bom več žalil. In jaz se bom rad umiral, če ostaneš. Odpri oči, Snegulčica. Ne gane se. Mrtva je. Kraljica ne more biti daleč. Ulovimo jo. To bom jaz naredil. Jaz ostanem še Snegulčici, vi pa idite za mačeho. Na čarovnico Moniko. Smrt zakruži. Marš, marš. Neška kanjami, ne veš, kaj so vrsti. Kaznovana za vso njeno hudobijo. Snegulčico pa so odnesli v gaj, jo zasuli s cvetjem in jo stražili. Niso imeli srca, da bi jo pokopali. Niso delali, ne jedli, ne pili.
je mrtva. Ne veš, koliko časa te že iščem in kako sem srečen, da sem te končno našel.
šolskega odbora staršev se bi rad lepo zahvalil in čestital vsem. Na prvem mestu bi poklical režiserko Veroniko Vivo, ki je toliko truda in skrbi dala, da je ta igra tako lepo izpadla danes. Tudi gostejanki Saveli Gasov si bi rad zahvalil in podaril Šove Koroš za spremljavstvo. Še Božer Turbančiču, ki je tako lepo scenarijo pripravil za vas večer. Novega izpustil, zato sem približno malo napisal, ko so šef nalaganja, kateri so prispevali, da je ta igra zelo lepo izpasa. Še petalke so bile Mojca Prešeren Jelenc in Marjana Kiva Vivo. Ples palčkov in živalic je pripravila gospa Veti Tatkovšek Mavrič. Ples Meglic pa Monika Češarek Kenda. Ples čarovnikov in korak vojakov pa Tone Vivod. Za kostume in obleke so skrbeli Mirda Ranta Žerbe, Lučna Ranta Papež, Metka Magister Oblak, Alenka Pograjc Pavšer, Magda Češarek. Na skijanje je imela na skrbi gospa Metka Havelka Magister. Za lesene pripomočke sta skrbela Tomaž Pavšar in Tomaž Maček. Pomoč pri organizaciji pa Dani Čop, Anica Zarnik, Marjan Vivo, šolski odbor staršev, učiteljski odbor in pristavska mladina. Na koncu iskrena zahvala vsem in vsaki družini za vse, ki ste skrbeli ali pa delali za to igro. Hvala lepo vsem. You
Šivali. Thank you.